V današnjih novicah med drugim Arao brez pravnomočnega gradbenega dovoljenja. Prostofer v Šentjerneju vozi že dobro leto. Maraton delavnic za osebnostno rast. Lepo pozdravljeni. Začenjamo v Posavju. Odlagališče za nizko in srednje radioaktivne odpadke, ki ga je želela Agencija za radioaktivne odpadke zgraditi že pred leti, naj bi vendarle začeli graditi. Nekoliko se zatika s pravnomočnostjo gradbenega dovoljenja. Poglejmo. Pred dvema letoma so na Agenciji za radioaktivne odpadke pridobili okoljevarstveno soglasje, nedavno pa tudi gradbeno dovoljenje. To gradbeno dovoljenje sicer še ni pravnomočno. To pravnomočno zdaj zadržuje tožba enega od lokalnih podjetij, ki toži državo za izdajo gradbenega dovoljenja, tako da ti postopki tožbe na upravnem sodišču zdaj tečejo. Mi si želimo, da bi bili čim prej zaključeni. So pa trenutno na kritični poti tega projekta. In kar zadeva jedrski del odlagališča, onemogočajo izvedbo postopkov za začetek del na terenu. V kratkem pričakujejo tudi gradbeno dovoljenje za infrastrukturne objekte. Da se obnovi to cesto, kanalizacije, elektrovode, vodovod in ostalo, kar je potrebno tako za odlagališče, pa tudi za okoljne, bom rekel, objekte. Ta izdaja gradbenega dovoljenja, še ni prišlo do te izdaje gradbenega dovoljenja, zato ker še ni bilo urejen protokol za občino Krško. Ki pa je bil vendarle podpisan konec lanskega leta. Tako naj bi z deli pričeli že v letošnjem letu, a je vse odvisno od pravnomočnosti gradbenega dovoljenja. Seveda pa nekaj časa rabimo tudi za pripravo samega gradbišča in vseh ostalih stvari, ampak če bi šlo po načrtih, se pravi, da lahko čim prej začnemo z razpisom, izbiro izvajalca, je v načrtu, da se tudi že letos lahko začne predvsem z izvajanjem te prve faze, se pravi tega podpornega zidu, tako imenovane diafragme, za potem sam izkop silosa. Na agenciji načrtujejo, da bi lahko odlagališče s poizkusnim obratovanjem lahko začelo leta 2026. V ospredju sinočnje tretje redne seje Topliškega občinskega sveta sta bila predloga proračuna občine za letošnje in prihodnje leto, ki naj bi bila najzahtevnejša v zgodovini občine. Lani so začeli eno finančno največjih naložb, gradnjo vrtca. Letos predvidevajo dobrih 6 milijonov prihodkov in slabih 10 milijonov odhodkov. Prihodnje leto pa nekaj manj kot 7 milijonov prihodkov in nad 8 milijonov odhodkov. Razliko med temi številkami ne bomo zagotovili s kreditiranjem. Že lansko leto, naslednje leto smo se prijavili torej z investicijo vrtec na razpis ekosklada v dveh segmentih in sicer za energetsko varčen objekt. Iz tega naslova imajo odločbo za 734 tisočakov nepovratnih sredstev, je dodal. Obenem je Eko sklad objavil razpis za ugodna posojila in po podatkih župana naj bi jim odobrili 3 milijone kredita z 0% obrestno mero in 3-mesečnim euriborjem. Potem bomo poskušali za kanalizacijo gradišče, ki je ravno tako dokaj obsežna investicija, torej gre za približno 1,5 milijona vredno naložbo, pridobiti ravno tako krediti iz ekosklada. Za to naložbo so na okoljsko ministrstvo vložili vlogo za pridobitev nepovratnih sredstev iz sklada za okrevanje, iz katerega si obetajo 50% sofinanciranje. V prihodnjih letih sicer načrtujejo tudi obnove več cestnih odsekov. Med drugim od Soteske do Podhoste, Soteske do Straže in Vavte vasi do Dolenskih Toplic. V sodelovanju z državo bodo urejali še kolesarske poti. V razpravi smo slišali tako pohvale kot pripombe. Moram reči, da sem zelo vesela, da pri spodbujanju razvoja turizma in gostinstva imamo kar visoko namenjena sredstva, ampak jaz bi, kje bomo vzdrževali te turistično infrastrukturo, ne? Kaj tukaj je prioriteta, kdaj bo to realizirano? Ne? Svetniki so se dotaknili tudi načrta razvojnih programov. Jaz mislim, da za vsako investicijo, če se pogovarjamo o projektni dokumentaciji, da je minimalen standard, da se pogovarjamo in da se da na papir
o kakšni vrednosti se razmišlja. Načrt razvojni program. To je vse lepo, ampak mi vemo, tukaj denarja gre že 60% v druge stvari. Potem postane si 40%, ki bi mi radi, da bi še neke investicije imeli na cestah, na pločnikih, na elektriki, pa na nekje. Tega je pa zelo malo. Vsak proračun je razvojno naravnan, pa še veliko potreb, ki bi jih bilo smiselno umestiti, se strinja Volk. Z izjemo odbora za javne finance, za katerega morajo po odstopni izjavi neizbrane kandidatke za predsednico enega člana oziroma članico še poiskati, je sestava občinskih delovnih teles v Škocjanu po zadnji redni seji znana. Tamkajšnji občinski svetniki so med drugim potrdili tudi investicijski program za načrtovano ureditev kanalizacije. Potem, ko so v Škocjanu tik pred iztekom lanskega leta prejeli odločbo o sofinanciranju izgradnje kanalizacije v višini dobrih 900 tisoč evrov, so morali investicijski program za naložbo v Grmovljah, Dobruški vasi ter med Škocjanom in Zavinkom zdaj potrditi še občinski svetniki. Koliko bo priklopu gospodinstva znašal komunalni prispevek, je zanimalo Aleša Ucmana. V bistvu bi predvsem te zraven še dodal, je pa ta, da bi se to začelo že malo prej ljudi na to pripravljati. Mislim, malo to začne, da to bodo oni, enkrat bodo mogli sprejeti. Lekarni občan, ki bo mogel prispevek plačati in prisostovati za finančnimi sredstvi, takrat ne bo ta zgodba tako nastavna. Sem prepričan, da se vsi 12 let bi ljubavno red strenjamo. Da bodo skušali biti občanom in njihovim denarnicam prijazni, je kot osnovno vodilo občine izpostavil župan. Ne bodo šli številke v nebo, ampak le govorimo tam od 1000 do 1400 evrov, zavisi tudi od površine, od objektov, od dejavnosti, skratka vse to bodo faktori vplivali, ampak jaz verjamem, da na tem področju ne bomo pretiravali, ampak da bomo prijazni. Prve priklope na javni kanalizacijski sistem so v Škocjanu načrtovali že pred časom, a jih je takrat preprečilo klavrno stanje nekaterih ključnih vodov. To je katastrofa. Če se zdaj pogovarjamo, imamo kanalizacijo narejeno, še 20 let zakopano zemlje, ja moramo novo narediti. Če bi vsak lahko delal, je katastrofa. Gradbena dela med Škocjanom in Zavinkom, kjer je stari vod povsem neustrezen, bodo po besedah župana stekla že v jesenskih mesecih. Seveda nam pa sledi še sanacija obstoječega kanalizacijskega voda med Zavinkom in Staro vasjo, ker je v zelo slabem stanju. In jo bo občina financirala z lastnimi sredstvi. Ko bodo te zadeve posanirali, bomo lahko začeli s priključitvijo samega dela Škocjana, vključno z osnovno šolo, pa tem delom, kjer je več tudi teh populacijskih enot, na to Zavinek, pa Hrastulje zgornji del, oziroma ta starejši del, pa Stara vas. Predvidoma prihodnje leto bo tako naposled začela obratovati čistilna naprava v poslovni coni, za kanalizacijo v Grmovljah in Dobruški vasi pa mora občina poskrbeti do konca leta 2025. Še v občino Šentjernej, kjer so se konec decembra 2021 pridružili več kot 70 slovenskim občinam, v katerih vozijo prostoferji. Projekt povezuje starejše osebe, ki potrebujejo prevoz, ter ne zmorejo uporabljati javnih in plačljivih prevozov s starejšimi dejavnimi vozniki, ki priskočijo na pomoč. Po letu dni smo preverili, kako se je med uporabniki prijela storitev. V termah Šmarješke Toplice se srečamo s prostovoljno voznico Jožico Rems, ki je na pregled pripeljala Ivano Rabzel. Kot pravi slednja, se je že štirikrat poslužila prostoferja. Ker drugače jaz vozim, samo zdaj imam pa probleme z nogami in se ne upam. Ne. Enkrat sem šla že na onkološki, ker imam kontrolo vsake 3 mesece. Ne. Potem enkrat sem šla v Novo mesto v dermatologu, no zdaj le pa tlele, ker imam pa terapijo. Njena voznica Jožica Rem se je takoj pridružila prostoferjem, ki so najprej opravili izobraževanje o vožnju električnega vozila. Zakaj sem se pridružila? Enkrat bom jaz rabila pomoč. Vsak pride lahko na vrsto, to je eno. Drugo pa, da sem v življenju toliko lepega prejela za stojn. Podarjeno je, da že vračam. V Šentjernejski občini je precej starejših v zelo razpršenih vaseh, ki imajo težave s prevozi, sploh tam, kjer ni razvite avtobusne mreže. Stisko jim olajša prostofer, za katerega so si v društvu upokojencev prizadevali več let.
In zdaj je nas dejansko 9 oseb, ki to vodimo, vozimo, ja. Vse kar lepo teče to po tekočem traku, bi rekel, ne. Včasih je preveč, včasih pa tudi nič ne, ne. Vse sorte se dogaja, ne. Približno 50 je stalnih uporabnikov, dodaja. Električno vozilo je zagotovila občina v sodelovanju z avtohišo iz Škocjana. Prostoferja se starejši in gibalno ovirani v več kot 70 občinah poslužujejo predvsem za obisk zdravnika, lekarne in drugih javnih ustanov. Prostofer je projekt, ki ga izvajamo skupaj z zavodom Zlata mreža. Projekt je dobro zaživel, v zimskem času se pojavlja malo več potrebe po prevozih. Nekje 100 prevozov je bilo upravljenih od začetka februarja do konca leta 2022. Glede na dvig starostne meje in povečevanje števila starostnikov so potrebe po skrbi za starejše v občini vse večje. S tem pa tudi želja po čimprejšnji načrtovani izgradnji doma starejših občanov. Ob koncu pa o začetku. Začetek leta je priložnost, da v naša življenja prinesemo spremembe. Nekateri povečajo obisk telovadnic, drugi spremenijo prehrano, tretji se pogosteje odpravijo na sprehod v naravo, četrti se odločijo za osebnostno rast. Zdravje je osrednja vrednota projekta Zdrave občine, ki ga v Temeniški in Mirenski dolini od lani vodi Center za izobraževanje in kulturo Trebnje. Ob začetku novega leta pa so organizirali maraton 3 delavnic za osebnostno rast. Tako prebivalcem Temeniške in Mirenske doline ponudimo kvalitetne delavnice, ki jim lahko pri njihovem razmisleku in načrtih pomagajo. Hkrati pa so jim delavnice ponudile že tudi kar veliko odgovorov na prenekatera vprašanja in dileme, s katerimi so se srečevali. Zelo spoštujem prizadevanja vseh teh naših ustanov, ki spodbujajo taka izobraževanja, predavanja, ker dejansko vidimo posebno potem, ko smo starejši, da spomin le ne deluje več tako in da smo potrebni obnavljanja. Zadnje od 3 predavanj je bilo namenjeno komunikaciji v družini in družbi, še prej so se udeleženci spoznavali z obvladovanjem stresa in izgorevanja s tehnikami sproščanja. Izhajamo sami iz sebe in za komunikacijo smo odvisni sami, za razpoloženje in sodelovanje z drugimi pa potrebujemo sogovornika. Moram reči, da sem se večkrat nocoj, ko sem pazljivo poslušala, zavedla, koliko sem pozabila, kako preprosto se da rešiti nekatere težave, medsebojne spore. Upam, da so si udeleženci najbolj zapomnili, da je pomembno, da poskrbijo zase, za svoje dobro počutje vsak dan, da ne glede na vse stresne situacije, kjerkoli, za katerimkoli movinkom jih čakajo, se znajo sprostiti in si narediti zase lepo življenje. V sklopu projekta Zdrave občine bodo sicer predavanja v nadaljevanju leta namenili predvsem različnim odvisnostim, s katerimi se srečujemo danes. Ne glede na poklic, starost, socialni status ali videz, moramo skrbeti za svojo osebnostno rast. Nenehno moramo izboljševati navade, vedenja, dejanja in reakcije. Za lepši danes nas in naših najljubših. Bodite lepo.